družbenem, kulturnem življenju, pri Sokolih, potem je bil učitelj violine, bil je gasilc, ne, raznovrstno se je udejstvoval v kulturnem, seveda tudi po obrtniškem življenju Sevnice. Ne. V glavnem začeli smo, ne, tista prvi, ki je začel, je bil Drago in Karl Krojc, ki je z ženo Karolino, rojeno Janša, prišel iz Ljubljana. Začela tu v Sevnici to brivsko obrt. Potem, kot sem omenila, 37. leta sta Dragotin Karl Krojc je 1923 umrl zaradi posledic rane, ki je dobil v prvi svetovni vojni. Tako da je eden od treh sinov, ki sta jih imela, to je bil Rudi Krojc, potem nadaljeval z brivsko obrtjo. Hkrati skupaj s svojo ženo Milko, Ljudmilo. Milka je pa v bistvu bila po osnovnem poklicu šivilja. Se je pa potem pri svojem možu izučila za pomočnico frizerko, no in potem sta ona dva nadaljevala to obrt po očetu in sta potem tudi odprla frizerski salon. Kot sem že rekla, leta 1937. Potem sta kmalo zatem, dve, tri leti zatem, sta odprla še eno podružnico v Sevnici. To je, če veste, kje je, to je bilo v hotelu Merc, nasprot Triglava v Sevnici, ampak ta podružnica je delovala, sicer je delovala v času tudi med obema vojnama, no, potem sta pa zaprla in so 41. leta, ko so kupili, zdaj, če si predstavljate, tam so še ena vrata, ne, levo stran, ne, oziroma, ko stopimo noter, je desna, ne, in so se iz desnega v ta levi del preselili, ne. In potem je, v tem času je pa tudi že pred tem tale ženski frizerski salon začel delovati. Zdaj, oprema, kot sem rekla, je brivska, je večinoma ohranjena iz začetkov delovanja. Ne, potem je pa 1900 iz Ljubljane prišel Dragotin Karl Krojc, ki je tu odprl brivski salon v tej hiši. Sicer ne v tem prostoru, ampak v prostoru zraven. V ta prostor, v isti hiši, se je potem preselil, so se preselili leta 1941. No, ampak glavnem, to je pohištvo iz začetka. Potem v drugem delu, leta 1937, so potem odprli še frizerstvo za ženske. Ne, začeli delati prve ženske frizure. 37. leta, no, v tem delu je pa potem, kjer je ta frizerski salon, je pa pohištvo iz začetka 70. let. Sam frizersko-brivski salon je deloval od 1900 do 2003, pomeni so se v salonu izmenjale tri generacije družine Krojc. Ne? Potem zadnja, ki je delala, upravljala s tem salonom, je bila Karolina Dragica Krojc, poročena Zupanc, ki je pa potem obrt leta 2003 se upokojila, obrt pač prenehala, sicer je potem še do 2009 imela popoldansko obrt, ne, kot upokojenka popoldansko obrt, ampak dejansko je pa bilo delovanje od 1900 do 2003. Ne. Celo stoletje. Celo stoletje, ja. Jedno sem pred tebi stvari povedala, ker se mi zdi tako fino. En zelo, ker pač pred nam slovenski sevniški umetnik, ne, se spomne, kako je hodil frizerijo, vidite, to je ta stolček, ne. To je ta stolček, on pa je znam po takih malo surrealističnih, ja. Ne, in je revije, ne, Jana, in on pač tako. Pa meni je še šista fotografija, ker sta z možem gledala, kaj se dogaja na trgu, ne, recimo. Jaz sem imela tako polštr in sta na polštr lepo opazovala, ne, cesto. Ja, tako. Nekdanjega predsednika nekdanje Jugoslavije, ne, ki je imel te velne, ne, to so tako zgrabili, ne, toplo je bilo in potem so se naredili valovi, no, velni. Jaz govorim zdaj z jezikom, ne, drugače so pa tako valovi bili oblikovani, ne. Potem hkrati
kako bi rekla, zdaj, če smo pri brivstvu, ne, to so se Sevničani hodili briti dvakrat na teden. Ne. Brili so jasno z britvicami, ročnimi, potem pa, ko je prišla elektrika, ne, so pa tudi potem že, glejte, to so ta prvi električni brivniki. Ne, tako da je tudi, ko je pač prišla elektrika, so bili tudi te brivniki za uporabo. Se lahko sami odprete, tam, dobro, se zdaj so za vrat oblikuje, hkrati ima tule tale razteznik, spodaj ima pa narejeno, ne, ni višina, tata spodnji, tule je višina, tata spodnji del je pa narejen zato, da se samo sedalo obrne okrog. To pomeni, stranka je prišla, stranka je sedela recimo pol ure na tem stolu, so jo ostrigli, obrili, ne, čeprav je imela ogrinjalo, pregrinjalo čez, no, potem, ko se je pa stranka dvignila, so šli in so obrnili, to je znotraj se sedalo obrača, ne. Samo, da so obrnili in da so stal še prečistili, ne. Moramo vedeti, ne, da recimo frizeri so bili tako kot zdravniki, izredno so pazili vse predmete, dezinficirali, skrbni bili do tega, ne. Tako je bilo tudi to, ne, da so stal v čistkih, hkrati je pa bilo najbolj pomembnejše to, da tista stranka, kot so rekla, je pol ure sedela, je stav se grela. Ne? In zdaj, da ne bi naslednja stranka prišla in se vsede na ta to postol, ne, je boljši občutek bil, ker so obrnili sedalo in je lepo sedla na frišen stol, ohlajen. Ne? Hkrati so se pa potem tu še taka pač legenda, zanimivost, ne, so rekli, da stol ob, ko so vprašali, zakaj pa obračate sedalo, ja, zato, da stranka, ki pride za, naslednja stranka, ki pride, da ne bere misli, ki jih je imela prejšnja stranka, ne. To so take frizerske, ne, zanimive. Še kar tistih časi niso spodnjega perila še neč imeli ljudje, ne? Spodnje perilo so imeli, ker so imeli, ja, res pa je, da recimo kmečka kultura, ki so, vsaj koliko sem za našo vas delala, niso imele, ne, spodnjega perila, ampak sicer je to ni zalepljeno gor, ne. To je v bistvu prehod med moškim in ženskim delom salona, zato je tudi ta zavesa, to je vse tako kot je, mi smo to oprali in postavili tako, ne, kar rečejo, ja, kaj pa drugo, ne, ne damo drugo, ne, kar je, to je prostor, ne, muzejska postavitev, kjer se je čas vstavil. Tule imamo predstavljene predmete, to je kronika, ki je Dragica napisala 1988, podarila obrtniškemu združenju Sevnica, sekcije frizerstvo, kjer je opisala zgodovino sevniškega frizerstva, hkrati je pa na koncu dodala še vse frizerke, frizerje, mojstre, ki so delovali v Sevnici. Izredno lepo posvetila je jasno svojemu dedku, Karlo, ne, Dragutin Karlo.